gostitev, tudi zahvala pedagoškemu inštitutu, da imam to priložnost. Priznam, da se počutim nekoliko nenavadno. Vzdušje me malce spominja na čas pred dobrimi 30 leti, ko smo imeli zjutraj, zlasti ob 5, ob 8 zjutraj, tukaj predavanja, uvod v primerjalno književnost. Tako da upam, da mi ne zamerite, če bom zdaj na drugi strani občasno nekoliko negotova. No, včeraj smo z uvodnim plenarnim predavanjem, nam je dr. Marko Radovan zelo sistematično predstavil pasti in priložnosti, ki jih prinaša digitalizacija v izobraževanje. In če nekako predstavim nekakšen makro okvir, se bom skušala danes za našim predavanjem predstaviti na nekakšno mikroraven. Pri tem se bomo zlasti pogovarjali o tem, kaj se dogaja v naših možganih, ko beremo, pa ne samo v naših možganih, ampak tudi v našem telesu in kakšna je vloga knjige, kako se ta vloga knjige, kot je napovedal dr. Štefanec, seveda v tem digitalnem času spreminja. Pri tem seveda za potrebe in vprašanja, kaj to pomeni za šolski prostor, izhajala predvsem iz raziskav o branju. Pri tem tudi kar nekaj raziskav, ki so potekala v času tako imenovane ekost akcije, evolucija branja v času digitalizacije. Seveda pa bo zagotovo moje predavanje zaznamovano tudi s tem, kar delam. Namreč, ko smo na mladinski knjigi razmišljali, kaj se pomeni digitalna učna gradiva in kakšna, naj bi ta digitalna učna gradiva bila zato, da vemo, da bo njihov učinek v skladu s poslanstvom znanja, trajnega znanja in izobraževanja, seveda ni bilo dovolj samo potreba, da moramo izdati in objaviti neka digitalna gradiva, ampak sem želela res tudi raziskovalno preveriti, kaj ta digitalizacija spreminja v naših načinih razmišljanja, kar je seveda zlasti pomembno pri najmlajših. Tako se bomo danes sprehodili nekako od snovnega k kognitivnemu, od branja in knjige k učenju in učbeniku. Najprej si bomo pogledali, kakšna je vloga knjige v materialni kulturi sodobnega sveta, kako pri branju sodeluje telo in seveda kako ta tehnologija spreminja taktične zahteve telesa, kaj se dogaja v daročem umu in kako digitalizacija spreminja naše načine branja in seveda v šolskem prostoru tudi podobo učbenikov in na koncu seveda kopico vprašanj od učbenika zaslon, toda ali tudi od zaslona spet nazaj k učbeniku in ali je učbenik še osnovni vir znanja tudi v digitalni dobi. Vprašanje seveda, ki se pojavlja in vznika kar naprej, je, kaj se dogaja s knjigami, ali knjiga res izginja iz tega sveta, vemo, da se spreminjajo branje nakupovalne navade. Vemo tudi, da je v resnici tudi v šolskem prostoru težko pridobiti učence za branje daljših besedil. In pri tem mogoče to postavimo vseeno v nek širši kontekst. Namreč knjiga kot predmet. Knjiga kot predmet oblikuje kulturo, v kateri živimo in nas tudi zaznamuje. Daniel Miller pravi, da kultura izvira predvsem iz stvari in da nas stvari delajo ljudi. Tako naprimer v Sloveniji jemo z vilicami in nožami, ne pa s paličicami, naprimer. In če gremo na šolski prostor, to, da je knjiga nekaj, kar je osnovni vir pridobivanja znanja v času šolanja, je nekaj, kar je nekako ugrajeno v naš sistemsko ugrajeno v naš vzgojno izobraževalni sistem, zato lahko rečemo, da je prav izobraževanje nekako ustoličilo ta red knjige. Seveda pa je vprašanje, ali je
s pojavom novih digitalnih tehnologij knjiga še ostaja ta del, še ostaja del naše slovne kulture. Ali si še lahko predstavljamo, da so lesene knjižne police nekaj, kar je samoumevno del našega pohištva? Daniel Müller zanimivo pravi, da nas stvari bolj zaznamujejo, koliko bolj so nevidne. Zato je nekako samodejno, razumemo, da delujejo takrat, ko so samoumeven del naše snovne stvarnosti. In izobraževanje je zagotovo segment v družbi, ki knjigi daje posebno vlogo. Seveda ne govorimo zgolj o knjigi kot predmetu, ampak tudi o tem, kaj knjiga sproži na vseh ravneh. Nekoliko spregledan segment raziskovanja vplivov branja je predvsem ta telesni del, branje kot neko celovito dejanje. Namreč branje večinoma razumemo kot samotno dejanje uma. Kot proces, ko se umaknemo iz sveta, se zatopimo in pozabimo na vse, kar se dogaja okrog nas. Toda kot ugotavljajo raziskovalci, branje je še kako telesno dejanje. Če razmislimo sami, ko se spominjamo kakšne zgodbe, ki nas je posebej pretresla, natanko vemo, kje smo jo brali, kako smo se ob branju počutili, morda celo se spominjamo vonja. Vsa del kaže na to, da je pravzaprav branje nekaj, kar je ugrajeno v naše telo in beremo tudi selesom. Gibanje in ta kinetična disciplina oči, način, kako se premikajo po strani, namreč pri branju narekuje ta držo telesa, tako rok, ramen, vratu, hrbta, bokov. In tudi način geste, rok ob disanju, način, kako haptično, torej s premikom in z dotikom zaznavamo branjo tehnologijo, ali tako da je rečem, bodi si, da je to papir ali pa tablica, vse to je nekaj, kar oblikuje, kar je povezano z načinom, kako dojemamo prebranje. V telesu namreč sedaj potekajo nevrokemični procesi. Se pravi, branje spreminja besedilo v neko emocijo in zelo pogosto uporabljamo prav metaforo tega, da presnavljamo zgodbo, jo ponotranimo. In vse to ustvarja iz tako imenovanih predkognitivnih uteleženih dejavnosti. In prav ta branja, da se pravi pri branju, ne gre samo za delovanje uma, ampak deluje naše celotno telo in ta branja drža oblikuje navado živčevja v telesu. In vsak med nami ima svoj nabor teh, bom dejala, branjnih navad, se pravi način, kako premikamo oči, kakšno držo telesa imamo, kako držimo knjigo. In prav zaradi te ustaljenosti, se pravi tega vsakodnevnega, ne da bi se v resnici zavedali, kako telo sodeluje pri načinu našega procesiranja, torej branja in seveda tudi učenja, ima to odsotno telo moč nad branjo izkušnjo in jo zelo temeljno zaznamuje. Seveda vprašanje je, kaj se zgodi s tehnologijo, na kakšen način se delovanje našega telesa pri branju spremeni, ko se spremeni tudi medij, na katerem beremo. Na mesto prijema in rokovanja strani seveda zaslonska tehnologija zahteva popolnoma nove tehnične procedure. Imamo klikanje, skrolanje, torej pomikanje navzgor, navzdol, dotik zaslona, tudi dotiki rok, ti horizontalni premiki rok so drugačni. Drsenje kursorja in seveda odločitve, ki nam jih ponuja hiperbesedilo, vedno znova, odprto, zakaj se bomo odločili in krati s tem seveda nadzor prsta na miški ali pa blazinice na zaslonu. Vse to seveda pomeni, da je hitrost branja drugačna in je drugačna tudi branja pot, kjer imamo vedno pač odprte možnosti za številne druge izbire. Pri tem seveda zelo pogosto pride do tako imenovane bolj kot do fenomenološke potopitve, se pravi potopitve v zgodbo, do tehnološke potopitve. Ampak o tem bomo rekli še kaj več.
kasneje. Ta telesni del in ta niz predkognitivnih dejavnosti seveda vpliva tudi na to, kaj se dogaja, tedaj, ko beremo. Pri branju se v možganih seveda odvije zelo veliko število mikrodogodkov. Sama lahko rečem, ko sem se začela podrobne ukvarjati z vprašanjem beročih možganov, je bilo to nekaj, kar me je najbolj fasciniralo. Navdušilo v resnici, kako lahko vsako branje, prav vsako branje preoblikuje naše nevronsko branno omrežje. V vsakem branju smo na nek način in čustveno in intelektualno spremenjeni. Seveda obradno in o tem, kaj se dogaja v možganih, ko beremo, je v zadnjih 30 letih znanega veliko več kot prej pol stoletja. Vse nevo znanstvene raziskave z novimi metodami, kot je funkcionalna magnetna resonanca, metoda očesnega sledenja, pokaže, kaj se spreminja med tem, ko beremo in tako naprimer je zelo lepo vidno, kako močno se razlikuje nevronsko omrežje bralca začetnika od nevronskega omrežja zrelega bralca. Kaj se zares dogaja, ko beremo? Če nekoliko poenostavim, vsako branje se najprej začne s pozornostjo. Eno besedo naj bi zaznali približno v 500 milisekundah. In prva stvar, ki jo seveda moramo narediti, je, da opustimo to, kar počnemo trenutno, preusmerimo pozornost in se osredotočimo na besedo, ki jo nameravamo prebrati. V tem trenutku je naše branje nevronsko omrežje v tako imenovanem stanju pripravljenosti. Na to prepoznamo najprej črko v naslednjih 100 do 200 milisekundah, se pravi grafični zapis, in potem ta grafični zapis povežemo z glasom in kasneje s pomenom. In zanimivo je, da če ta prvi pomen, ki ga prikličamo iz našega bazena znanja, ne ustreza kontekstu, v katerem je beseda prebrana, potem mi neoznanstveniki pravijo minje približno 400 milisekund, da prikličamo nov pomen, ki ustreza kontekstu, v katerega beseda sodi. Seveda, vse to, tudi ta časovna dinamika je odvisna od tega, kako izurjeni bralci smo. Bolj ko smo izurjeni bralci, manj časa potrebujemo seveda za to osnovno dekodiranje in veliko več kognitivnega prostora v naših misli ostane za bolj poglobljeno analizo. Ob tem seveda poteka kar nekaj zahtevnejših miselnih procesov, od oživljanja do priklica analogij, primerjave. Večji, ko je ta bazen našega znanja, več ko beremo, bolj se polni, več možnosti ostaja za to, da lahko razvijamo tudi kritično misel in po kritični misli tudi domišljijo. In to je ta, bom dejala, zahtevnejši del, ki ga spodbuja branje in te kognitivne zmožnosti so tisto, kar pravzaprav je morda zlasti pri teh najmlajših bralcih, kjer to brano nevronsko omrežje še ni zares usidrano, najbolj občutljivo, bom dejala, najbolj občutljivo. Kako je tehnologija spremenila načine branja? Seveda, zdaj, načini branja, teoretično, načini branja se razlikujejo glede na branje zmožnosti, glede na namen, funkcijo branja, pa seveda tudi medija, na katerem beremo. In to, kar ugotavljajo psihologi, je, da na način branja seveda zelo, zelo vpliva naša notranja motivacija, se pravi, kako smo zares radovedni, odprti, kako nas zanima, kaj nas motivira. Seveda neprimerno bolj kot pa ta zonalna motivacija. Med najbolj, bom rekla, spremenjenimi dejavniki, na katere je vplivala digitalna tehnologija,
bi izluščila štiri. Najprej razumevanje prebranega, ali res razumemo to, kar preberemo, potem narava pozornosti, pomnenje in pa ritem branja. Pri razumevanju prebranega je bilo narejenih kar nekaj meta-analiz, ki so primerjale, kaj pomeni, če nekaj preberemo na zaslonu in na papirju. In to, kar so ugotovili, je, da je pri branju besedil, daljši kot 500 besedil, 500 besed, razumevanje slabše, če učenci berejo na zaslonu. Prav tako se je pokazalo, da je prepoznavanje podrobnosti, ko so prebirali Ana Manken, je norveška raziskovalka naredila primerjavo branja zgodbe na zaslonu in pa na papirju in pokazalo se je, da je leposlovna zgodba je bila to, da je prepoznavanje detaljev, podrobnosti slabše pri branju na zaslonu, kot pa pri branju na papirju. In še ena pomembna ugotovitev, ki se jih pa zdi mogoče še najbolj vredna razmisleka. Razumevanje prebranega na zaslonu se je po ugotovitvah raziskovalcev spremenilo prav v zadnjih dveh desetletjih in to na slabše. To pomeni, da v resnici ta naša obkroženost z digitalnimi pripomočki nas ne opolnomoči za to, da bi pri branju razumeli bolje. Je pa res, kot ste dejali uvodoma, dr. Štefanec, da zagotovo beremo več, ker nas ta besedila pravzaprav na vseh tehnoloških platformah precej bolj spremljajo, kot pa samo v tiskani obliki. In to, kar se je pokazalo, to, kar so ugotovile raziskave, je, da je njen, se pravi, brana podlaga sprožilec, ki lahko vodi k plitkejšemu razumevanju in plitkejšemu procesiranju. Namreč, ko beremo na zaslonu, je branje na zaslonu seveda odvisno od tega, kakšen je naš namen branja, pa če ostavimo na neki generalni ravni tudi recimo to, kar potrebujejo naši učenci, je pri branju na zaslonu smo večinoma vajeni informativnega branja, torej iščemo podatke. In pri tem je naša privzet način branja večinoma drsenje po površini in iskanje podatkov. In to nas vodi k plitkejšemu procesiranju in nekako se odvajamo vložiti veliko mentalne energije, napora v prebranju. Seveda se ukvarjamo tudi z vprašanjem, kaj storiti, da bi ta privzeti način branja na zaslonu, ki je tako pogost, se vemo, otroci imajo mobitel kot tretjo roko in berejo ves čas in kako zdaj spremeniti ta privzeti način branja, ki je značilno pač tudi za branje v prostem času, pri branju in učenju zaslona. Tisto, kar predlagajo raziskovalci, je seveda naučiti učence regulirati svojo pozornost. In smo pri drugem dejavniku, pozornost. Pozornost je nekaj, kakovost pozornosti se je zelo spremenila. Pri hipkovnici, ali pa če vzamemo računalnik, je naša pozornost na nek način deljena na samo napravo in na vsebino, ki jo beremo. Seveda je tudi pri knjigi naša pozornost deljena na listanje knjige, pa vendarle je funkcionalnosti in obseg dejavnosti, ki jih omogoča tehnologija, neprimerno večji kot pa to, kar omogoča tiskana knjiga. In to je nekaj, kar deli našo pozornost in zaradi narave naših možganov, ki v resnici so lačni vzorcev in ves čas hrepenijo po novih stimulacijah in informacijah, je to nekaj, kar je seveda potrebno se navaditi, regulirati usmerjati. To, kar je zanimivo, pa tudi, če razmislimo o našem lastnem branju, način, kako zmoremo umiriti misli pri branju knjige,
nekega daljšega linearnega besedila. In znotraj tega branja nekako tudi zadržati misel, poved in si dovoliti refleksijo misli, imeti tudi ta notranji dialog s prebranjem. Marion Wolf, ameriška neuroznanstvenica, to zelo lepo primerja z dvema metaforama. In sicer pravi, da pri branju digitalni in naslonski tehnologiji je naš um nemiren kot poskoki kobilice, grasshopper mind, in ko je pri branju tiskanih knjig, branje tiskanih knjig primerja pa z notranjim pogledom. To je menda pogled pri igranju golfa, jaz to ne vem, kako izgleda, ampak ta notranji pogled, se pravi, ko dejansko si beremo dovolj počasi, da si lahko dovolimo neko refleksijo misli. Pomnenje. Za pomnenje vemo, kar nekaj knjig je šlo sicer na to temo. To, kar mogoče bi izpostavili, da so raziskovalci ugotovili, da si bolj zapomnimo pot iskanja informacije, kot pa informacijo, ki jo najdemo. Se pravi, ko po spletu iščemo določeno informacijo, si bolj zapomnimo, kako pridemo do nje, kot pa tisto, kar v resnici. Nekako smo se navadili odlagati informacije z vednostjo, da so te pravzaprav ves čas nenehno dostopne. In to imenujejo digitalna tehnologija. To, kar je pri papirju pomembno, so tudi, o tem pa kar precej piše dr. Sonja Pečjak, ta vizualna topografija, stran kot miselna enota. Se pravi, ekran je miselna enota z veliko možnih izbir. Pri papirju pa vendarle imamo stran, ki določa misel kot miselno enoto. Raziskovalci branja ugotavljajo, da pravzaprav vsi, tudi mi, zreli, ali kako ne rečem, bolj izurjeni bralci, smo se navadili, da informacije poenostavljamo, da jih procesiramo veliko hitreje, da naprimer tudi način, kako razvijamo misel, kako komuniciramo v sodobnem, v čisto običajni, lahko tudi poslovni komunikaciji, naše besedila so postala neprimerno krajša, tudi nekoliko bolj neformalna, to drsenje diskurza v bolj neformalno obliko, ki je blizu tudi polju socialnih omrežij. In pa ritem branja sem nekoliko že nakazala na to, kar ugotavljajo nevroznanstveniki, pa še več teh raziskav, ampak Marion Wolf naprimer pravi, da kar 27-krat na uro zamenjamo bralni vir in približno od 150 do 190-krat na dan pogledamo na mobitel, to se verjetno sicer razlikuje, ampak to, kar pravzaprav kažejo vse te naše interakcije s tehnologijo je, da v resnici naši možgani so se navadili, da ves čas pričakujejo neke impulze, neke stimulanse in se ujamemo v nekakšen dopaminski krog odvisnosti. Seveda, če zdaj povzamemo vse to, kar se dogaja pravzaprav pri branju v telesu in se spreminja, ko beremo na zaslonski tehnologiji in vse to, kar se dogaja v naših možganih, te kognitivne navade našega uma, ko smo recimo pri pouku uporabljali svinčnik in papir, oziroma ko pri učenju uporabljamo tipkovnico. No, tukaj mogoče je zanimivo, tega sicer nisem vključila v prezentacijo, ampak zanimive so tudi te raziskave, kaj pomeni učenje s tipkovnico in zakaj je pomembno pisanje. Zdaj, če povežemo
če naredimo analogijo na ta proces ali to aktivnost telesa ne, pri branju, kako vpliva na način procesiranja, potem je ta aktivnost pri pisanju, ko se učimo, tudi izjemno pomembna. Tudi glede narejenih je bilo kar nekaj raziskav, ki so primerjale učinke učenja ali pa zapiskov na tipkovnici in pa učenja pač teh, pisanja lastnih zapiskov. No in to, kar mi je posebej ostalo v spominu, je izjava pač udeleženke neke raziskave, ki je dejala, pisanje mi pomaga misliti. Se pravi, to, da pišemo, je nekaj to gibanje telesa, te prekognitivne dejavnosti dejansko so nekaj, kar spodbuja, učimo se res s celim telesom in to spodbuja našo miselno dejavnost. No in seveda se ne spreminjamo samo kot ustvarjalci, kot uporabniki, bralci vsebin, ampak se seveda spreminja tudi vsebina, informatik vsebin. Neka zelo zanimiva raziskava je raziskava dveh nemških raziskovalcev. In sicer so naredili zanimiv eksperiment, analizirala sta 92 odlomkov iz 59 srednješolskih učbenikov za naslovje angleščino in matematiko. In sta ugotovila v treh desetletjih, se pravi učbeniki iz leta 1930 do 1940, 1980 do 1990 in 1995 do 2005. To zadnje obdobje je že obdobje vstopa digitalne tehnologije, pa vendarle tudi pred tem so se stvari kar precej spreminjale. To, kar se je pokazalo, je količina besedila in slikovnega gradiva, način, kako komunicirata med seboj besedilo in slikovno gradivo, se je v teh učbenikih močno spremenil. In sicer značilno logika besedila in logika slikovnega gradiva se močno razlikujeta. Logika besedila namreč sledi vzročno-posledični logiki, ima neko zaporedje. Medtem, ko je slikovno gradivo zelo sinhrono, sočasno in ta branna pot, tudi po učbeniku ali pa tudi, bom dejala, to velja enako tudi za splošne, ne leksikovne knjige, ne? Ta branna pot je seveda povsem drugačna, če imamo daljše linearno besedilo oziroma če to besedilo prekinja veliko slikovnega gradiva. Kaj se je še pokazalo? Na ravni jezika se je pokazalo, da so se besedila teh učbenikov zelo spremenila. Če so bila v zadnjem desetletju 20. stoletja, to še zelo taka znanstvene hipoteze, se je pokazalo, da je potem ta razvoj učbenikov vendarle šel v smer, da je bilo besedilo opremljeno z več podatki in da je bilo več razlag, ne pa hipotez. In da je bil uporabljen, na primer, tudi tvornik na mesto trpnika, poved pa so bile tudi skladensko pač manj obložene. Tipografija in oblikovanje. Način ta vizualna, fizična pojavnost učbenikov seveda tudi narekuje način procesiranja učnega gradiva. In tukaj se je pokazalo, je, da je v kasnejših, se pravi ta razvojna pot, bom dejala, ne, slikovno gradivo ni bilo več samo ponazoritev zapisanega, ampak je slikovno ponazorila, fotografije, zemljevidi, vse to dopolnjevalo to, kar je bilo zapisano, se pravi prinašalo dodatne informacije. Zdaj, naredila sem takrat tudi eno tako en pregled, kaj se je pa dogajalo s slovenskimi učbeniki. Tukaj bi seveda bila potrebna še taka obsežnejša analiza in pregled. Tudi arhiv šolskega muzeja, bom rekla, ni dovolj sistematičen, da bi lahko dejali, bomo pogledali učbenike za posamezne predmete v posameznih dekadah. No, za neko ilustracijo, kako se pravzaprav ta multimedijska pokrajina učbenikov spreminja, bo mogoče tole vseeno dovolj.
Tole je učbenik iz 1881, obča zgodovina za nižje razrede. In to, kar seveda tukaj lahko vidimo, je, da gre za eno besedilo, en blok je razdeljen z odstavki, brez fotografij, poudarki so pravzaprav tipografsko, lahko vidimo, da imamo naslov, podnaslov, razprti tisk in pa relativno metrstični razmik. Kaj se zgodi pol stoletja kasneje, približno? Leta 1938, zgodovina starega veka za peti razred srednjih šol. Že vidimo, da ta besedilni blok je še vedno en sam, vendar pa že imamo dodane fotografije, še vedno črno-bele, fotografije s podnapisi in seveda tukaj ob strani že vidimo izpostavljene ključne besede in poudarki z razprtim tiskom. Leta 1936. Tole je učbenik za zgodovino, naša doba. Imamo že štiri barvne tisk, pri čemer imamo ta dvotretinski prelom, fotografije, skice, zemljevide, skratka, tudi tipografija je zelo raznovrstna, barvne podlage, skratka, tukaj že vidimo, kako pravzaprav se spreminja tudi seveda tehnologija, razvoj tiska. Tole je učbenik, ki se mi je zdel zanimiv, pa seveda tudi aktualen, kjer že vidimo, da imamo zopet bolj čist skenski prelom, pa vendarle ob strani leta 2006 dostop do QR kod za dodatno gradivo. Tukaj imamo berilo za prvi letnik, kjer imamo ob strani že dodane ikone za dodatno gradivo, se pravi gradivo na DVD. Tukaj že ta multimedijski del že prihaja učbenike, vendar kot nekaj, kar je spremljevalno, se pravi DVD, ki je zraven dodan. In tukaj je eden od primerov, to je interaktivni učbenik na tehnologiji, ki sicer ni slovenskega izvora, ampak ta primer kaže, da pravzaprav kako se zdaj potopimo, že gremo ven samo iz tega formata tiskanega učbenika in smo že v širšem prostoru, se pravi, imamo arhitekturo digitalnega okolja, ker seveda preden pravzaprav sploh odpremo učbenik, je potrebna neka registracija, prijava. In tukaj zgore, sicer je malce očkrteno, vidimo, da imamo spodno navigacijsko vrstico in spodaj spodno navigacijsko vrstico, ki omogoča premikanje pri strani. Kaj se to pomeni v luči vsega, o čemer smo se pogovarjali? To pomeni, da pravzaprav vsi ti funkcionalni gumbi, premiki miške, vsaka popa okenca, vse to pravzaprav nas iz tega besedilnega, razlagalnega sveta učne snovi predstavlja v ta širši prostor in seveda spreminja tudi našo kognitivno osredotočenost in nekako nas vodi tudi k tehnološki potočitvi. Grafična zasnova seveda je posledica razvoja tehnologije in tiska in tudi interaktivni učbeniki zagotovo ponujajo ogromno neslutene možnosti pravzaprav pri različno od mondiala narave učne snovi, pa seveda zlasti odvisno od tega, kaj zares deluje v razredu in kaj v razredu ne deluje. Zagotovo pa je način, kako procesiramo to, kar uporabljamo, se spreminje in se razlikuje. In to, kar je misel, ki sem jo sicer že podarila, je, da zlasti v tej najbolj nežni, zgodni dobi, ko te kognitivne strukture še niso dovolj ustaljene, zato da se res lahko razvijajo te miselne sposobnosti primerjanja, analogije, sklepanja, je seveda zelo pomembno, na kakšen način uvajamo digitalna učna gradiva.
No, in to, kar se mi zdi še pomembno in vredno razmisleka, je seveda ta kognitivna potrpežljivost pri branju daljših besedil. Ne samo to, kar smo zdaj si ogledali pri prelet oblikovanja učbenikov. Tudi sicer v drugih vrstah formatih vsebin, to, kar se kaže, je ta razdrobljenost besedil, ki računa na to, da bralci ne zmoremo več kognitivno, mirno brati daljših linearnih besedil. In seveda to globoko ali poglobljeno branje, kjer moramo vložiti določeno miselno kognitivno energijo, zato da razumemo, zato da lahko prikličemo iz našega bazena znanja še vse te asociacije. Znanje, ki ga imamo, je pač edina pot, da obdržimo te kognitivne zmožnosti za branje. No, kar nekaj raziskav je seveda tudi preverjalo, kaj pa dijaki, kaj pa učenci. In vsaj v raziskavah, ki sem jih vključila v času, ko je potekala ta mednarodna znanstvena akcija o evoluciji branja v času digitalizacije, se je pokazalo, da v resnici dijaki si natisnejo stvari, ki jih želijo zares razumeti in se jih naučiti. In da hkrati seveda res uporabljajo tudi svinčnik. Svinčnik, s katerim si pobarvajo, obkrožijo. In ko smo na mladinski knjigi sicer uvajali aplikacije v ljudbeniki, ker smo vse naredili na tako raziskavo, ki po tehnosti je ne moramo seveda primerjati z znanstvenimi raziskavami, ampak vseeno se mi je zdelo dovolj pomenljivo, da vključimo današnjo predstavitev. Dijaki so dejali, bolje se učim iz tiskanega učbenika, z učiteljem se raje pogovarjam v živo, ker pač ta digitalna tehnologija seveda omogoča tudi neprestano dvostransko komunikacijo. Možnost pregledovanja statistike, se pravi, koliko časa se učim, koliko nalog rešim, pravo narobe. Dijaki so dejali, statistika za lastno samoopazovanje je koristna, ampak zelo navdušeni je bilo pa niso bili. Učitelji so dejali, da tiskanega učbenika ni mogoče nadomestiti z digitalnim. In to, kar nas je malce presenetilo, da se jim statistika niti ne zdi potrebna. To bi verjetno morali preveriti, to trditev bi morali preveriti na širšem vzorcu. No, in ko smo spraševali, ali bi želeli pač pri rabi enega učbenika oblikovati ta svoj digitalni razred, je tukaj bilo zaznati nekaj te agresije do digitalnega, v tem so, da se s tem pa že ne bi ukvarjali. Torej, temeljna spoznanja pred korono so bila, da e-učbenik ne bo nadomestil tiskanega učbenika, da so učenci, pravzaprav ni več vprašanja, kakšen način bodo dostopali do interaktivnih učnih gradiv, telefon je bil zmagovalna tehnologija, e-učbenike razumejo kot dodatno gradivo, to, kar si neprestano želijo, je čim več filmov, animacij, interaktivnih nalog. Vse, kar zadeva pa, bom rekla, snovanje širšega spletnega okolja, jih pa ne zanima več, dovolj je ta interakcija v manjših skupinah. Ja, vprašanje od učbenika do zaslona, vemo, da po pandemiji nič več ne bo tako, kot je bilo. Od junija do avgusta 2020 smo izvedli neko raziskavo, povzeti so sicer bili tudi objavljeni v sodobni pedagogiki, ampak tri teze nekako so bile potrjene, ampak to, kar je bilo zanimivo, je pa tale. Da je sicer pandemija je rabo digitalnih učnih gradiv povečala in sicer so doma učenci uporabljali več e-učbenikov
Večinoma so uporabljali e-učbenike, kar je seveda zastavilo vprašanje, ali so tiskane učbenike sploh imeli pri sebi doma, ali so ti tiskani učbeniki ostali v učbeniških skladih. In to je seveda to osnovno vprašanje, ali je učbenik, tiskani učbenik, kjer imamo tudi ta daljša linearna besedila, ki tako razvijajo te zahtevnejše kognitivne zmožnosti, sploh še ta osnovni vir dostopa znanja. In seveda, zagotovo vprašanje, ali vemo dovolj o tem, kako učenci učbenike uporabljajo stališča pridobivanja trajnega znanja. Mi že vemo, da si jih izposodijo v učnih skladih in da jih morda imajo doma. Toda ali res odprejo učbenik, preverijo, si znajo narediti zapiske. Tukaj je še dovolj odprtega prostora za raziskave. In kot je bilo včeraj upozorjeno in dr. Radovan je navajal Larryja Kubana, ameriškega, sicer šolskega inšpektorja in raziskovalca zgodovine šolstva in v eni od monografij Larry Kuban pravi, da v resnici to, kar se dogaja v razredu v teh 45 minutah, je pravzaprav čas, ko mora učitelj vzdrževati in tudi čustveno pravzaprav vzdrževati pozornost vseh učencev. In kje je tukaj prostor in kdaj? Prostor za tehnologijo. Kuban pravi, when technology meets the classroom wins. Torej, tukaj je zdaj vprašanje, na kakšen način sve tudi kako opolnomočiti učitelje za to, da bomo uporabili vse neslutene možnosti, ki nam jih tehnologija daje. In če zaključim s tem, pravzaprav s čimer sem začela in to, čemu je bil namenjen ta premislek o berečih možganih, o tem, kako je pravzaprav to neko celovito dejanje telesa in kako pomembno je, da prav skozi proces šolanja razvijamo in utrdimo kognitivne zmožnosti, ki nas bodo pravzaprav vodile do nekega avtonomnega uma in do neke kritične miselnosti, potem zagotovo je tudi vprašanje, ali bo šola ostala neka obrambna trdnjava knjige, ki bo po eni strani znali razvijati in uporabiti seveda vse moderne zmožnosti, ki jih daje tehnologija, ampak po drugi strani pa pravzaprav pripraviti tudi ta temelj za kognitivni razvoj otrok. Ker, kot sami vemo, to je v resnici nekaj, kar nas oblikuje tudi kot narod. In vsi vemo, da pač naši viri so zelo omejeni in da je tisto, k čemer se vedno znova vračamo, intelektualni kapital, ne nazadnje tudi stališča nekih avtonomnih, kritičnih državljanov. In seveda na koncu nekaj vprašanj, ki nas zaznamuje, to mogoče, kar sem pa premalo povdarila, je v teh procesih branja zelo razvijamo naš občutek za soljudi. In tukaj ta zmožnost uživna na to, kakšna družba postajamo, bo seveda odvisna tudi od tega, kaj bomo brali, kako in koliko, na kakšen način bomo brali. Hvala lepa.